Vseslovenska dobrodelna akcija Tečem, da pomagam je bila silo uspešno izvedena. No, na 13 prizoriščih po Sloveniji se je organizatorjem Lions klubu Slovenj Gradec pridružilo več kot 1600 udeležencev. Pa prisluhnimo sogovorniku in seveda poglejmo nekaj kratkih izsekov. Zveza Lions klubu je začela za to akcijo Tečem, da pomagam pred 3 leti. Praktično ideja izhaja iz vaših koncev. Izhaja od časa, ko je bil guverner Zveze Lions klubu Zoran Vodopija. In veseli nas, da smo nadaljevali z temi stvarmi in da se je akcija tako zelo dobro prijela. V tem trenutku oziroma v tem vikendu, koncu tedna, poteka po Sloveniji 7 teh akcij. In mislim, da je to kar veliko. Že v prejšnjem tednu je bilo nekaj akcij in vedno, vsako leto se priključujejo tudi novi klubi. Moram priznati, da ne, moja fizična kondicija ni na nekem vrhuncu. No, ampak vendarle boste verjetno uspešno prišli v cilj, ne? Jaz upam, da bom zmogel tisti zadnji krog oziroma prvi. Držimo pesti. Hvala lepa. Organizacija poteka kompleksno. Povežemo se z lokalnimi dejavniki, z mestno občino, z službami, kot je komunalna služba, z šolami, z atletskim klubom, ki jih moram zelo pohvaliti. Oni imajo know-how, prispevajo tudi veliko ljudi, ki pri organizaciji tekmujejo. Naredimo reklamo preko sredstev množičnega obveščanja, preko interneta in pošiljamo tudi posameznike po šolah, odkoder je največ kandidatov. Tako da smo recimo imeli lani okrog 330 sodelujočih, kar je bilo najbolj uspešno v Sloveniji. Letos pričakujemo, da bomo približno tu nekje ali boljši. Moto je olimpijski, važno je sodelovati, ne zmagati. Drugi, bolj pomemben za nas moto je pa osveščanje ljudi. Danes bojo prišli tudi predstavniki Zveze slepih in slabovidnih. Lani se posebej ukvarjamo za to populacijo, ki bojo tudi pokazali, kako lahko tečejo in zmorejo s pomočjo vodnikov ali pa nekaj tudi sami. Želimo publiko osveščati v tem, da v našem okolju živijo tudi ljudje, ki nimajo takšnih danosti kot mi vsi drugi in se nam zdijo samo po sebi umevne. To je eden od naših projektov, ne delimo ravno kosil. Dogaja se po Sloveniji, da zvečer, ko se zapirajo trgovine, imajo viške hrane, ki bi jih sicer uničili na ne vem katerega od načinov. Mi te viške hrane, zato projekt tudi imenujemo viške hrane, prevzamemo in jih zopet preko vključevanja v lokalno okolje, v Slovenj Gradcu, to Rdeči križ, delimo pomoči potrebnim, kjer so brezdomci, varna hiša, socialno ogrožene družine, pa še kdo.